Še en holček iz Špara. Mesne kroglice a la Luigi, to sem že drugače probavala, imam en video in te kroglice so božanske. Dragi se tušira, če se zadke sliš. Gobice, šampinjončki, bageta, ki se je prepolovila na pol. Mr. Beast čokolada, request. Metini bronhi, pa še en request za take metine sladkarije. Kefirček za dragega. Jušna zrenjavca. Sladoled, to zimo mi svetovno paše sladoled. Mandarine, sir, se vemo, obsedena sirom. Ledeni čaj, ki ga dragi že odprl. In pa hruškice. In tale čaj. Tako. Pa čaj zelišno, sreč čut. Nisem fan. Raje pol vzamem navaden ledeni čaj.